Ja sam mali kuži muž, izgubio sam svoju kost. Poiskatio grim u gust. Brunda, gunda, brunda, gunda, ja sam Vladek, medo, Vladek, rati mam da med je sladek. Vladek, daj pomagaj mi, jaz ne rajdem več kosti. Veš kaj, kuži moži, meni se pridruži, skleda polna meda, poto laži kuška in medveda. No, to je bila ena taka pesemca, ni še čist dokončana, ampak jaz upam, da ti bo všeč, ko bo. Jaz sem tvoj oči. Nažalost ne morem biti tam, ker so obiski v porodnišnicah zdaj prepovedani, tako da sta zaenkrat sam ti pa mami, pa verjetno en kup tečnih sester, ali kaj. Ampak evo, imaš pa tudi fotra, ne? Tle sem, evo me. Oj, oj. Ej, jaz sem tebe že videl, mami mi skozi ene tvoje slikce pošilja, stari, super, čupo, imaš irokeza, bravo. Lej, jaz se nisem nič počesel, ne mi zamerit, obljubam, da se bom preden ti prideš domov. No, v glavnem, hotel sem ti sam povedati, da res, res, ko mi čakam, da prideš domov, da se že ful veselim. Mal me pa tudi, a veš, ker jaz ne vem, kakšen oči bom. Jaz tudi ne vem, kakšen oči bi moral biti. Zato, ker, veš, ker sem bil jaz majhen, nisem imel na nek način očija, oziroma nisem vedel, kdo je, a ne, kar dolg časa. Moja mami mi ni pač nikoli govorila o njem, tako da pa se je pa nekrat kar prikazal. Mal pred 10. rojstnim dnevom mojim prišel je, nič se ni napovedal. Jaz sem šel dol, ker je prosil, če pridem pred blok, ker gor ni hotel iti in tam sva se videla. In sva se spoznala in pol me je pelil na tortico. No. Dobra je bila veš čokoladna tortica. On je pil pivo, jaz sem pil breskov sok. Pol mi je dal še nekaj tolarjev za domov. To so bili včasih taki dinarčki, veš. No. Pol mi je pa rekel, da bo kmalo spet prišel. In jaz sem bil tisto noč toliko znemerjen, ej, da sploh nisem mogel zaspati. Ne. No, pa ga pa spet ni bilo. Jaz sem upal, da bo vsaj za naslednji rojsten dan prišel, pa sem ga čakal. Ampak ni prišel. Čez 5 let se je šele oglasil. Jaz sem bil takrat že malo večji v srednji šoli. Bil sem ga vesel. On se je takrat preselil k novi ženi. In jaz sem hodil nekaj časa tudi k njima na obisk. Ampak to pri njima ni izgledalo tako družinsko. Veš, ta oči, on je zelo velik popil. A ne? In žena, njegova Majda, ona tudi. Jaz sem prišel včasih k njima takole na kosilo in je bilo ob 12. po mizi že poln praznih flaš. Očitno je bil živčan in je pač rabil nekaj za pomiriti. No, pol smo pa jedli skupaj kosilo. Pa je bilo dobro. Ta žena, Majda, je super kuhala. Se je tudi pojedla za 3, je bila debela. Ampak po kosilu pa spet. Pivo, pa na kavč, pa televizija, pa tako. Nač se nismo pogovarjali. Nikamor nismo šli. No, veš, ona dva sta imela tudi enega kuška, ki sta ga tepla. Ja, pač. Za vsako malenkost je foter brcnil tistega psa ali ga pa udaril.
Ta je bil čist prestrašen, plazil se je tam po tleh, po stanovanju, sam da je zaslišal fotra, se je kar polulo od strahu. Fuck. Mislim, se mene ni nikoli udaril, a ne? Sam kuška pa zmeri. Pa majdo. To sta se kregala, upila sta en na drugega, tepla, razbijala sta z vrati. Kadar sta bila pa res slabe volje, in to je bilo itak večino časa, takrat sta pa mene kritizirala. Vse je bilo narobe, nič nisem prav naredil. In meni je bilo počas tega dost. Nehal sem hoditi klima. In preprosto, on me je klical še nekaj časa, vabo me je, če pridem na kosilo, da se bomo pogovarjali in tako, ampak nisem mogel iti. Enostavno nisem več zdržal tega. No. Pol me pa kar nehal klicati. Naenkrat. Tudi za rojstni dan se ni več javil. No, zdaj ga nisem videl že 5 let. Pa še nazadnje, ko sem ga je bilo čisto slučajno tam v Bauhausu. Kupoval je nek material za beljenje, pa neke metle, pa... Dedek je ratov, lej. Pa sploh ne ve, da si se ti rodil. Sploh te ne bo videl, kdaj se boš ti zasmečkal prvič, pa kdaj boš shodil. Tako ka men ne ni videl, ne. Ma, fuck off, pa tak vzornik. Kaj ti to govori? Eto malo, fotr tle, živjo. Nisla se še poznala, ampak se bova kmal. Joj, nisem jaz za to. Tvoja mama mi je rekla, da moram nekaj posneti. No, glavnem, to sem jaz, to je moj glas. Sej si me poslušal, ko si bil še v trebuhu. Ej, hotel sem ti reči, da ko mi čakam, da lahko pridem po vaju. Pa da te primem v roke. Jaz upam, da bom znov. Pa kašice, pa previjanje, pa te stvari. A veš, kaj je men moja mami, tvoja babi, zmeri rekla? Da otroci rabijo korenine, hkrati pa da jim daš krila. To, vidiš. Korenine pa krila. Ko mi čakam, da se vidimo. Rad te imam.